Moje ime je Sara in to je podcast She Talks, kjer govorimo o vprašanjih, ki zanimajo sodobno žensko. Živja. V današnji epizodi bova z Urbanom Urbancem razpravljala o tem, kaj v odnosih iščejo moški in kaj ženske. Urban je svetovalec za partnerske odnose in učitelj IQ metode ter IQ dihanja prve stopnje in ljudem pomaga, da ozavestijo svoje stare vzorce, jih presežejo in se odprejo za novo dimenzijo življenja in tudi, da izboljšajo svoje partnerske odnose. V zadnjem času pa se še posebej posveča moškim in zanje prireja delavnice in odmike. Živi Urban. Hvala za vabilo. Hvala tebi. Meris, veseli, da si vzel čas za tole čudovito diskusijo. Se že res veselim. In bi ti kar postavila prvo vprašanje. Zakaj je v današnjem svetu tako veliko ljudem težko najti partnerja? Zdi se mi, da preveč ljudi išče ideal. Da se preveč ljudi morda je ujetih v neke pravlične zgodbe, ki so jih mogoče predstavili hollywoodski filmi ali pa kaj podobnega in mislijo, da ko enkrat najdeš tistega ali tisto, da se potem vse stvari v odnosu uredijo, da odnos poteka brez težav, brez konfliktov, brez prepirov in tudi ponudbe je seveda v današnjem času več, kot jo je bilo včasih. Včasih smo reševali partnerske odnose, oziroma so jih reševali naši starši, tudi zaradi pritiska okolja niso bili nagnjeni k temu, da bi končali neko partnersko razmerje, če jih ni zadovoljevalo, ali pa so v njim malo potrpeli, ali pa so ga pa skušali rešiti. Danes se mi pa zdi, da je vse te zgodbe, ki jih dobivamo od zunaj, so ta iskanja te popolnosti tega ideala, te duše dvojčice ali twin flame-a, da nam onemogoča, da bi mi prepoznali, da je vsak partner lahko pravi partner, seveda tisti, ki nas privlači, a ne čisto vsak, in da bodo v vsakem partnerskem razmerju konflikti, da bodo v vsakem partnerskem razmerju prepiri, da bodo nestrinjanja, ker tukaj prijeta skupaj dve osebi s popolnoma drugačno preteklostjo, s popolnoma drugačnimi vzorci, prepričanji, s popolnoma drugačno vzgojo, z drugih krajev, z drugačno zgodovino, z drugačno karmo, če lahko temu tako rečem. In ko se dve taki celoti združita in začneta skupaj preživljati čas in življenje, vsi te konflikti pridajo na dan, vse te travme se pokažejo, vsi te spomini, mogoče boleči, privrejo na površino in zaradi čustvene nezrelosti se dostkrat s tem ne znamo soočiti, ne vemo, kaj s tem res, ne znamo uporabljati svojih čustov, da bi rešili določene stvari, da bi se zgladili, da bi se spremenili do neke mere, da bi se začel, bom rekel, bolj iskati kompromise, kje se prilagodi eden, kje se prilagodi drugi in seveda potem raje zaradi te ponudbe, ki je zunaj in zaradi teh možnosti, ki jih imamo, razni Tinderji in tako naprej, nedogled iščemo nekoga, ki bo končno zapolnil vse naše želje, naše potrebe, zadovoljil vse naše pričakovanja, verjetno nam dal tisto, kar nam starši niso dali v otroštvu in ker tega seveda ne dobimo, ker privlačimo točnega takšnega partnerja, ki tega nima, ali pa tistega, ki to ima, pa nam to da, pa mi tega ne moremo sprejeti, ker imamo tak program in potem pač smo usmerjeni v iskanje vedno znova novih in novih ljudi, novih izkušenj, začemo nismo zadovoljni in potem tavamo iz učenega odnosa v drug odnos, v tretji odnos in tako naprej niščemo neko popolnost. Kako pa vplivajo vse te neke nove vloge, recimo, ki si jih nalagajo ženske, se pravi to, da vstopajo v ta karierni svet in to, da recimo moški nekako se soočajo z neko, ko bi rekla, z nekim pritiskom od strani žensk, kako na to pač vpliva na partnerske odnose? Mislim, vsekakor je dobro, da je emancipacija povzročila to, da tudi ženske lahko počnejo stvari, ki jih veselijo, da lahko sledijo svojemu klicu, svojemu poslanstvu, da lahko živijo svoje sanje tudi na področju kariere v poslovnem svetu, ampak zdi se mi pa, da je ta svet vseeno svet moškega principa in da deluje na moški način in če ženska potem želi uspeti v tem svojem klicu, če lahko rečem, v svojem poslu,
se veliko krat, ne vsaka ženska, ne, ampak veliko krat in veliko žensk potem podredi temu moškemu principu in začne v ta svet vstopati in delovati po tem principu, s tem pa izgubi potem to svojo mehkobo, to svojo ženstvenost. Kot se pogovarjala malce prej, prej smo začela, je ženska tista, ki privlači, ki privabi stvari v svoje življenje, moški pa tisti, ki usmerja. Ne? In se mi zdi, da je preveč zamenjanih vlog na tem področju, predvsem pri ženskah, ki si po vseh teh letih, kjer niso bile slišane, niso bile videne, seveda zdaj želijo izraziti, želijo, da se njihov glas sliši, želijo, da se njihovo delo vidi, vendar se mi zdi, da žal veliko krat na popolnoma nepravi način dosegajo tisto, ker tisto potem dosegajo z več ega, z več volje, z več moči, z več discipline, namesto, da bi pač kljub temu probali ohraniti to svojo ženstvenost, to svojo mehkobo in ta magnetizem, ki ga ženska v sebi ima, da privabi k sebi stvari. Po drugi strani pa potem so moški tudi potisnjeni, bom rekel, v... Moški niso več provideri, ekonomsko ženske niso več odvisne od njih, in ker niso več provideri, so na nek način se zgubili malo v tem svetu. Postali so zelo mlačni, postali so zelo negotovi v svoji smeri, ne vejo, kako sebe voditi, ne vejo, kaj bi sami radi, ker je to top distrakcij, kjer moški ga oddaljujejo od tega njegovega najvišjega namena, ki je po mojem mnenju resnica, zavest, prisotnost in potem tukaj toliko nekih zgodb po uspehu, ker moški želijo slediti samo čim več denarja, čim boljši avto, čim več mišic, čim boljši izgled, čim boljša pač, bom rekel, zunanja podoba. Kot taki, doskrat mlačni, negotovi, nesigurni vase, kaj šele v razmerje, niti niso tako zainteresirani za razmerje, potem ženske kot, ženske kot taki več ne privlačijo. Ženske si pa dan želijo pač vedno odločne moške, želijo si moške, ki vejo, kdo so, kam grejo, ki vedo, da bodo za svoje poslanstvo, za svoj cilj, ki ni nujno samo kariera, naredili veliko in da bodo ob tem seveda tudi spoštovali svoje druge police, oziroma ženske, vodili družbo k boljšemu življenju in pač urejali stvari tako, da bo pač svet lahko postal lepši prostor za vse, ki prihajajo za nami. To nekako je moj namen in to je tisto, kar skušam predati naprej tudi moškim, da je res potrebno zopet najdeti svoje jedro, stopiti v svoj center, najdeti svojo moč v sebi, ki ni več tista tako bo, kot sem jaz rekel, ampak je lahko zelo je lahko nežnejša, je lahko bolj odločna, je lahko bolj strukturirana, zelo proaktivna, predvsem pa zelo odgovorna. Kakšna je pa razlika med dobrim moškim pa močnim moškim? Nekje na tvojem profilu sem zasledila to primerjavo. To primerjavo sem vzel iz konteksta dobri starši in močni starši. Zato, ker otrok za svojo vzgojo ne potrebuje starša, ki je samo dober, ampak starša, ki je močen. Ker ti močen starš bo znal postaviti meje. Otrok pa potrebuje meje za svoj razvoj. Zato, ker otrok ves čas preizkuša meje, preizkuša, kaj sme, česa ne. In s tem se seveda uči. Uči se, kako delovati v tem svetu. In dober starš bo težje postavil meje svojemu otroku, ker bo želel seveda v očeh otroka izpada dober, močen starš pa bo tvegal v bistvu to svojo priljubljenost pri otroku na kratek rok, ampak s tem spoštovanjem, ki ga bo otrok do njega imel, zaradi tega, ker je ostal močen v trenutkih, kjer otrok ni vedel, kako svojimi čustvi, ki ni vedel, kaj narediti v tistem danem trenutku, ko nečesa ni dobil, ko mu je bilo nekaj oduzeto, zavoljo njegove zavoljo boljšega življenja njega, ne? Ker če otrok pač izrazi željo, da bo najem zvečer ob 10 gledal televizijo, je to nesprejemljivo, ne? Ker bi otrok moral v tisti uri recimo spati, če govorimo res pač o otrocih. In bo na kratek rok seveda starš tvegal to svojo priljubljenost, ampak bo na dolgi rok dobil spoštovanje pri svojem otroku, ker bo ostal močen v njegovih močnih čustvih in jih na ta način otrok ukazal, kako se določenimi situacijami, tudi kadar ti ni čisto vse tako, kot si ti želiš, kako se s tem nekako soočati. In se mi zdi, da je potem v razmerju med moškim in žensko pa zelo podobno,
pa ne v smislu, da so zdaj ženske otroci, daleč od tega, ampak v smislu, da ženske imajo tudi velika čustvena nihanja. Ta njihova čustvena narava je izredno dinamična, zelo spremenljiva in, in takrat ob sebi potrebuje nekoga, ki, na katerega se lahko opre, na koga se lahko zanese. In dober moški bo ženski seveda skušal ugoditi, bo skušal zadovoljiti vse njene potrebe, njene želje, vendar bo tukaj zgrešil, ker moški naj ne bi naredil tistega za žensko, kar si ona želi, ampak predvsem tisto, kar ona rabi. In to je pa lahko velikokrat velika razlika med tem. In s tem bo tudi moški, močen moški tvegal, da bo izzval konflikt, da se bo ženska oprla, ker bo želela doseči svoje, glede na neko svoje čustveno stanje, hormonsko ravnovesje oziroma neravnovesje, in bo tvegal to svojo priljubljenost pri njej, ampak na dolgi rok ga bo spoštovala, če bo stal za tem, ker on ve, zakaj to počne in da je to v najvišje dobro obeh, ne samo njega. Seveda pa pri tem moški mora vedeti, kdo on je, zakaj na tem svetu, zakaj se rodil, kam gre, kako bo tja prišel, kakšna je njegova smer. In ker takšen moški stoji ob svoji ženski, se lahko na njega zanese. In sem dobil potrditve že od svoje partnerke, od ljudi, s katerimi delam, da ko moški si upa biti odločen, ko si upa biti strog, ko upa stati za tem, kar je rekel, in ne spreminja svojih odločitev zaradi tega, da bi ženski ugodil, samo zato, da bi bil ne momentalno lepše, da na dolgi rok take ženske, takšne moške izredno, izredno spoštujejo. Vse kar strinjam in pridružujem temu, ja. Zdaj v bistvu si me mogoče spomnil na to, da velika ženska pričakujem od moških zelo veliko. Ne? Recimo tudi jaz sem bila ena izmed njih, oziroma sem med njimi, tako da ne bom zdaj to posprašavala. Ampak recimo jaz sem veliko časa mislila, da rabim spiritualnega moškega, duhovnega moškega in potem sem to dobila. In mi to ni bilo v redu, ker ni bilo to tisto, kar sem iskala v resnici v moškem, ker jaz sem sicer duhovna in spiritualna in seveda mi je super, ko se s prijateljicami pogovarjam o vsem tem, ampak pri moškem, ki je bil pač spiritualnem, sem pa nekaj pogrešala. A mogoče si se že kdaj srečal, kdaj s tako žensko, ki je imela iste težave in kaj bi rekel potem na to? Ja, mislim, večina žensk verjetno meni, da so spiritualni, duhovni moški tisti, s katerimi imajo lahko globoke pogovore. Ker eno, kar je ženska, ena izmed stvari, ki se jih ženska želi, je, da lahko se svojim moškim pogovarja. Ker je bistveno tudi za partnerski odnos, da se partneri lahko pogovarjata o stvarih. In glede na to, da ste ženske prej začeli delati na sebi in da po mojem mnenju ste bolj globoke, kot smo moški, je seveda želja žensk o tem, da bi te stvari tudi delila svojim moškim, ker potem z njim recimo preživi ali pa naj bi preživela največ časa ali pa saj največ tega svojega prostega časa. In menijo morda napačno, da ko bo takšen moški ob njej, da bo potem ona zadovoljena. Vendar dosti krat moški, ki so zelo duhovni ali pa posvečeni neki spiritualnosti, jim manjka te odločnosti, jim manjka te surovosti, te divjosti, zaradi tega, ker ne vem, o kakšni duhovnosti je tukaj govora, ne, ker tista prava duhovnost, ki je zame prava duhovnost, je to, da si priznaš vse svoje plati, tudi tiste temne dele svoje, ta tvoj svoj dark side, in da, ker sem jaz izkušen, ne toliko z ženskami, ampak z moškimi, ki so bili zelo duhovni, da so si prikrivali ta svoj dark side pred samim sabo, tega svojega morilca v sebi, če se lahko izrazim, nekoga, ki je pripravljen iti v konflikt in ustrajati v tem in se izraziti svojo jezo, izraziti svojo odločnost in se pri tem zaveda, da bo izzval na drugi strani verjetno pač neko dramo mogoče ali pa neko energijo, s katero se bo potem moral ukvarjati in zaradi tega se dostkrat potem potlača te dele sebe. Ampak ti ne moreš potlačiti samo slabo v sebi ali pa moreko tisto temno v sebi in samo izražati tisto svetlo v sebi. Vedno ni enega brez drugega, ne? Tako kot je dan, ni dneva brez noči, ni glasnega brez tihega, ni hladnega brez vročega, ni belega brez črnega in ni ženske brez moškega. In se mi zdi, da je potem veliko potlačitev se zgodilo na tem in to moški zanika s tem svojo lastno avtentičnost. To svojo, moreko, primarno, če lahko rečem, to živalskost,
s katero si pa upa potem svojo žensko vzeti. In, kar bi rad omenil tukaj je, da potem ženske, mislim, bom to povedal vseeno, čeprav se mogoče s tem nekdo ne bo strinjal, ampak ženske si res močno želijo, tiste ženske, ki so res v svoji ženstvenosti, da si jih moški vzame. Pa ne grobo, brez občutka, popolnoma nobenega spoštovanja, ampak da se jih vzame z ljubeznjo, zato ker je to njegova ženska in on s tem pokaže, kako močno si jo želi. In vsaka ženska, s katero sem se pogovarjal, na svetovanjih predvsem, ali pa tudi živo, je priznala, da si že dolgo časa želi nekoga, ki bi si jo res vzel, tako kot se vidi v filmih včasih. Ampak ta vzeti mora biti vedno dejanje iz srca, da je srce tudi povezano. Ne? Lahko bi še veliko razpletil v tem, ampak mogoče se bo prav te kasneje še dotaknila, no? Če boš imela še kakšno vprašanje, če pa želiš pa... Ja, mogoče bi kar nadaljevala to temo, ne? Ker pač a je to v bistvu, zakaj potem so, tako bom rekla, ti fuckboy, tako uspešni, ker si pač v resnici grejo in si vzamejo to in imajo pač potem ženske, nekako to bolj privlači, ker imajo to neko surovost, hkrati pa potem seveda pač jih to ne zadovolji v popolnosti zaradi tega, ker pa ta moški ni v resnici pač tisto, kar bi si želele, pač prisoten moški, če veš, kaj mislim. Ja, mislim, takšni moški verjetno nimajo veliko toliko globine, ker tudi vzeti si žensko, pa kadar pride ta slane, kadar pride ta nagon, ni za marsikoga tako zelo težko. Ker je pa težko je pa potem biti žensko tudi v stanjih, ko ni samo ta sla prisotna. Ne? Takrat je pa potrebno imeti neko duhovno globino, neko čustveno bogatstvo v sebi, mentalno moč ali fizično moč, da lahko zdržiš potem ob taki ženski, tudi ko je ona v takšnih stanjih, ki moškemu ponovadi ne odgovarjajo, ne? Ker moški je zelo identificiran s svobodo, z mirom, z nič, z statičnostjo, ne me motiti. Ženska pa na drugi strani je zelo dinamična, ne? Pa je pa kaos, je to, ki je gibanje, je sprememba, je narava, je oblika, je izkušeno, videno, je občuteno. In ko se dva taka ekstrema dobita, je za moškega to izredno naporno po eni strani, ker ona ves čas od njega nekaj želi, pa ne samo v negativnem smislu, ne tudi v pozitivnem smislu, on pa si želi recimo bolj mir. In taki moški mogoče res, ja, se tega bi se tudi dotaknila, da bodo razumeli, ker včasih kdo ne razume, a veš, in zaradi tega nerazumevanja potem pride lahko do nekih konfliktov. In če ženska recimo razume, kaj si želi moški, in se to je namen do tega podcasta, ko si preomenila, in če moški razume, kaj si želijo ženske, potem se lahko to lažje dajemo drug drugom. Tako da, če sam zaključim, ko sem rekla fuckboy, ni težko biti z eno žensko, težko je biti z isto žensko večkrat, zato pa zahteva veliko čustvene zrelosti in pa veliko tudi predanosti iz strani moškega, ker pa se mnogo moških ni pripravljeno odpreti, zato ker moški se lahko zelo močno loči, lahko svoj organ, svoj penis loči od svojega srca in lahko dejansko seksa s katerokoli žensko. Pri ženskah, nekatere tudi, pač lahko seksa s komorkoli, ampak večino žensk ima pa svoje srce in svoje telo povezano in svojo pač vagino. In ko če ženska odpre moškemu svoje noge, potem pomeni, da mu tudi do neke mere odpre svoje srce. Pri moških pa to ni tako potrebno. Moški lahko, mislim, pogledaj si sam primere v zaporih, pogledaj si primere, to se še danes dogaja, sem zvedel, moški, ki občujejo z živalmi, recimo, in to se dogaja v Sloveniji, moški, ki občujejo samo, da je pač luknja. In ja, žalostno, ne? Ampak to je ta naš temna plat, v bistvu, ki se jo priznamo. In zdaj, če bi si to temno plat priznal, to je zdaj replika na tisto prej, bi potem lahko z žensko dejansko izživljal, svojo lastno žensko bi izživljal ta svoj dark side, ker se tudi večina žensk ima neke svoje, rekel, fantazije, ki zajemajo ta dark side in se lahko zelo zapolneta drug drugega. Ne? In zdi se mi, da je pač ta koncept fuckboja, ki si ga omenila, ženska mi je zelo privlačen, ker moški takrat dejansko pokaže to svojo surovost, pokaže, ker kao niti mar za žensko, vzel si te bom, ampak če, ko se potem akt konča, recimo,
potem ni več zanimanja strani moškega za to žensko in ženska pa to ni ok. Ona si želi to med svojim vlastnim moškim. Moški, ki pa so v razmerju žensko, si pa tega ne upajo narediti, ker se bojijo. Ker se bojijo njenih reakcij, predvsem pa mislim, da se bojijo teh svojih lastnih temnih senc noter, ker nimajo stika s tem kot prvo, kot drugo pa nimajo pojma, kaj s tem narediti in kako to izraziti skozi srce. Ker ane, razlika je, mi ne vem, če imamo ta, ta izraz slovenščine, ampak angleži porabljajo izraz ravishment, ki je v bistvu zelo podobno posilstvu, vendar je tukaj prisotno res ogromno strasti, ljubezni in želje iz obeh strani, kar pa posilstvo seveda ni. Zanimivo. Kako veliko moških pa prihaja k tebi v bistvu po pomoč in kakšni so ti moški? Recimo, a si to sploh želijo oziroma razmišljajo o tem, ali rabijo, mislim tako, kako bi rekla, nekak, neko situacijo, ki jih prebudi? Vedno več moških prihaja. Če sem imel recimo pred leti v poprečju 80% žensk in 20% moških, se je to razmerje zdaj obrnilo. Torej je bistveno, bistveno več moških, tudi delavnice in vikend odmiki, ki jih prirejam, to potrjujejo. Moški, ki prihajajo k meni, so večinoma zelo podobni meni. Se pravi, so gredo ali pa so šli skozi neke podobne zgodbe, kot sem šel jaz. Ker tudi sam sem bil pred časom pač zaradi stvari v mojem otroštvu, zaradi čustvenega incesta, mame nad sinom, zaradi zlorabe spola, ne spolne zlorabe, sem bil zelo predan ženskam v smislu ugajanja, v smislu, da sem jim skušal čim bolj ustrešiti in skušal biti dober za njih, nisem pa upal se biti močen. In takšne moške potem dobim jaz, ker so dejansko privlačiš tisto, kar je nekako v tebi bilo ali do neke mere še vedno je. In vidim, da vsakem potem najdem nedele sebe, in se z njimi poistovetim lahko in jim tudi zaradi tega lahko bolje mogoče stojim v strani ali pa jim svetujem, kaj narediti, da bodo tudi oni presegali te svoje prepričanje, vzorce, dinamika, obnašanja, vedenja, kot sem jo presegal in jo presegam še vedno jaz. Zdi se mi pa, da prihajajo vedno več tudi na svojo lastno pobudo, čeprav še vedno je pa veliko takih, ki pridejo na pobudo svojih partneric ali samo zaradi tega, ker v dobrem smislu, ali ker partnerica predlaga, glej, to sem videla, se mi zdi bilo v redu, sem se zadnjič pogovarjala o tem, in on pogleda nek, neko pismo moje, newsletter, nek zapis, nek video in podcast in, in se strinja, reče, wow, to mi vibrira, ali pa pride zato, da bi želel zadovoliti oziroma ugoditi partnerce, načeš, da bo mir, da naredi kljubca. Takih pol več ni. Okay. Tak pride, bil sem tam, kaj, kaj težiš, ne, in se sem bil pri njemu, ampak niso pa, veliko jih pa ni pripravljenih naprej pa delati na sebi, ker delo na sebi, sploh pri moškem, pa zahteva res veliko discipline, ker moški čisto na drugačen način rastemo kot ženske. Ne. Če ženske recimo rastete bolj skozi pohvalo, skozi občudovanje, skozi druženje, skozi povezovanje, moški rastemo bolj skozi izziv, skozi bolečino, skozi samost. To pa je za veliko moških sploh v tem svetu, ki danes ponuja ogromnih distrakcij, popolnoma nesprejemljivo. In težko. Prej si omenjal, kaj hoče moški, da rabi mir in ženska rabi nekaj drugega. Bi mogoče samo to še povedal? Ali tukaj tudi je zopet, jaz se pač, jaz priznam, da sem se zelo veliko učil. Tudi tujini, moj učitelj, meni osebno, zaenkrat številka ena je bil David Dejda. Izredno priporočam tudi sem mojim strankam, klientom. Poznam njegove knjige. Preberejo je njegove knjige, jaz sem pač priposlušal njegovih podcastov, Malo morje si nakupil njegovih audio programov, sodeloval na njegovih programih vživo, te tudi uspel z njim pogovarjati. Dobil res ogromno nekih informacij, vendar on govori vedno masculinity in feminine. Celo masculine, feminine, kot moška energija, ženska energija, kot moškost in ženskost. In v Sloveniji jaz dostkrat uporabljam, ker govorim o tem, tudi ker me to izredno privlači, govorim potem kot moški ali ženske. Potem včasih ženske rečejo, tudi jaz si to želim. In ne zavedamo se pa tega, da imamo vsi v sebi obe energije, tako oba principa. Ampak princip moškega, princip, mislim, moški princip je tisti, ki je, ki je praznina. To bi rekel temu lahko neka Buda zavest. Gre za aspekt zavedanja te zavesti, se pravi, da ti samo sediš v miru in se zavedaš tega, da se zavedaš. Ni distrakcij, ni čustev, ni,
ničesar, ni teles v končni fazi. Pri ženski pa ravno nasprotno, ne? Pri ženski pa tisto, kar je izkušeno, videno, čuteno, se nenehno spreminja, je rojstvo, je smrt, je bolečina, je užitek, je žalost, je veselje, je smrt, je življenje, je oblika, narava, energija, sprememba, tok, kaos, kreativnost. Ne? In pri moškem pravno obratno je pa statičnost, stabilnost, ne motiti, ozka usmerjenost, fokus, koncentracija in te do principa sta si zelo privlačna, ker eden ima tisto, če se drugi nima in obratno in se izredno privlači, ta po drugi strani pa zaradi teh razlik se dejansko je treba kar veliko nekih kvalitet imeti, počustvene zrelosti, da se lahko potem ti z nekom, ki je tako tako zelo drugačen od tebe, da se potem lahko ujameš in z njim preživiš svoje življenje. Ne? Ker in bolj, ko je moški v svoji moškosti, bolj bo privlačil žensko, ki bo svoji ženstvenosti, bolj se bosta privlačila, ampak istočasno se bosta tudi vedno bolj odbijala, ker bo ona popolnoma nasprotna njega in za njega velja obratno, on bo popolnoma nasprotna nje. Ona bo želela recimo prišla na plesišče, bo želela plesati, migati, uživati v glasbi, uživati v občutkih, v energiji, on bo pa stal na mestu in mogoče z glavo sam malo kimal in to je pač tisto njegovo dojemanje tega. In se mi zdi pomembno, ja, da se zavedamo karakteristik, ki jih en ali drug princip ima, ker s tem lahko potem lažje dojamemo in sprejemamo našega partnerja. Sploh recimo pač jaz, ki imam žensko, ki recimo naj bi bila ali pa je bolj v ženskem principu, da lahko bolj dojemamo vse te njene razpršenosti, energije, ko ona zasije vse svoje luči. Če se lahko poetsko izrazim, ampak tukaj zato, da pač ona, ej, veš takrat, kaj si rekel to, kaj pa zdaj misliš glede tega? Ti bi pravd sam mir, ti bi se rad pa v avto samo pelal in samo bil in gledal cesto in o ničemer razmišljal. Ona bi se rada pogovarjala. Če to se zavedaš tega, potem ti to ne gre na živce, ker da takrat nekdo moti pri svojem miru. Ali pa priješ domov, po napornem dnevu se začelo ležeš na kauč in bi samo gledal v strop in res ne bi mislil na nič. In to je možno za moške. Pri ženskah pa ona pa rada torej te reakcijo potrebuje. Rabi deliti svoje občutke, rabi povedati, kaj se je zgodilo, ej, kje boš ti jutri, kaj bo čez dva tedna delala, ej, a si ti mislil, da bi čez dva dni to jedla. Čez dva dni zame sploh ne obstaja. Zame obstaja na koledarju, da vem, da imam takrat snemanje s tabo ali pa da imam takrat nek dogodek, ampak jaz ne razmišljam, kaj bom jedel, jaz ne vem niti, kaj bom jedel čez eno uro ali pa čez dve uri. Ali še se sprot spomnim, to ni ono, da bi imel zdaj vse pripravljeno. Ker skušam biti čim bolj v tem trenutku in kadar sem v tem svojem trenutku, takrat potem lahko nastane konflikt za res za brez veze, ker nekdo ne pozna moje dinamike in ker jaz ne poznam njene dinamike. In potem za brez veze. In večino prepirov pa se tako zgodi za brez veze. Kaj pa recimo me ženske, ko gremo pač v to delovanje matere in nismo partnerke partnerju, ampak smo mame in hočemo zadovoljiti potrebe partnerja, namesto da bi pustile moškemu, da zadovolji svoje potrebe, ker jih pač zna. Ja, zanimivo vprašanje. Tukaj se bom postavil na stran, nočem se opredeliti, ampak se vse ne želim postaviti na stran žensk, zaradi tega, ker ko bo ženska privlačila ali pa če privlači takšnega partnerja, kateremu je mama, potem je privlačila moškega, ki nima razrešenih odnosov še s svojo mamo in želi samo nadaljevati tisto svojo žensko, česar svojo mamo ni mogel živeti. In če je njegova mama za njega skrbila na tak način, da je pač, da njemu ni bilo potrebno prevzemati odgovornosti, da je bilo vse pripravljeno, da je mu pospravila, mu skuhala, mu zložila obleke, mu zlikala karkol, skrbela za njega, ko je bil majhen in ni imel recimo očeta, ki bi ga odtrgal od mame, ali pa mama ni bila tako močna, da bi ga znala ona, da bi znala prerezati svojo popkovino z njim. Tako bo taka ženska privlačila moškega, ki nima razrešenih svojih odnosov z mamo in prvič kot prvič moški mora uničiti svoj odnos z mamo do te mere, da seveda ne uniči odnosa z mamo, ne, ampak da uniči ta odnos tega vpliva, ki ga ima mama na njega, okolikor sam zazna, da je pod njenim vplivom, zaradi tega, ker ona ni mogoče imela čustvene zadovoljitve od svojega partnerja, ker pa danes večina naših mam ni imela. In tudi večina žensk tega danes nima.
In seveda potem ženska nezavedno prevzame vlogo njegove mame in samo nadaljuje to tradicijo, ta proces in obema ustreza potem ta vloga. Čeprav s časoma se ženska zave na zavestnem nivoju, da dejansko bi pa ona rada imela drugačnega moškega. Ampak se ne zavedamo, da so pa naše podzavesti tiste, ki nas privlačijo, ki nas potegnejo skupaj in dokolikor ne spremenimo potem tega, kolikor ne naslovimo in spremenimo te naše bom rekel, celostne strukture podzavesti, potem lahko si na zavestnem nivoju želimo še kako drugače, pa bomo dejansko vedno znova privlačili enakega partnerja. Po drugi strani pa tudi se mi zdi ženske, ki želijo imeti tak nadzor, ker mama je tista, ki potem ima nadzor, ki vodi življenje svojega sina in kasneje seveda ženska, ki vodi življenje svojega moškega, ki mu kupuje recimo oblačila, ali ogromen primer imam takih, kjer ženska kupuje moškemu, ej, sem ti prinesla to, gre v shopping, ona poje pomer, to probaj to, aha, ti je v redu, ti paše, to ti je mozila dve, tega bom vzela, ne, te čevle ne vzeti, kaj ne paše v temu in oni pač poslušajo in nimajo niti svojega pravo glasovanja, ne rečejo nič, jim zaupajo, prepustijo, ker za njih je to seveda lažje. Takrat pa potem tudi ženska mora pogledati vase in se vprašati v bistvu, zakaj želi imeti ta nadzor. Zakaj želi ona voditi življenje še nekoga drugega in ali ima ona težava s predajo tega nadzora, s predajo te kontrole in s predajo neko same sebe. Ker ko se pa ženska tudi preda, ko se odpre, se pa v njej še kakšne stvari pojavijo, ki so nerazrešene in tega se pa marsikdo izmed nas na nezavednem nivoju boji. Kaj pa bi rekel, recimo, a lahko ženske, če so v nekem takem odnosu, grejo v svoj center in v bistvu na nek način, ko bi rekla, se postavijo v svojo to žensko esenco, a se potem lahko zgodi to, da se tist moški prebudi, ali to ni možno, pač ker je moški tak, kot je? Ja, mislim, možno je mrskej, ampak ta vpliv naj bi se zgodil oziroma se mora zgoditi res iz vpliva podzavesti, se pravi z tem vplivom čustev, ki so na nezavednem nivoju in pa s to spremembo, ki se res zgodi celostno noter v telesu. Se pravi, ni dovolj, da ženska samo začne brati te stvari, in da začne, bom rekel, nadevati si ali pa se oblačiti v nek plašč ženstvenosti, ker velikrat to, kar zdaj vidim recimo po svetu in tudi pri nas je, da ženske ne razrešujejo svojih odnosov iz preteklosti, ampak se samo povezujejo z maternico, se povezujejo z drugimi ženskami, vstopajo v svoje srce, pri tem pa niso naslovile vseh teh stvari, ki so bile, ne, ki so jih bile deležne recimo v otroštvu in so na njih vplivale, da take one so. Potem na zavestnem nivoju zelo težko, da bodo tak vpliv imele na moškega, da se bo moški spremenil in da bo začel on prevzemati odgovornost, bolj kot bo ženska začela prepuščati se in stopati v vlogo ženstvenosti. Ker recimo, če bi ali pa ko se moja ženska recimo spusti v to vlogo ženske mehkobe, ranljivosti, odprtosti, to mene, name, jaz ne znam povedati, na telesnem nivoju tako deluje, da sem v tistem trenutku bolj prisoten, bolj zavesten, bolj odgovoren, kaj ti moram takrat začutim v sebi notri dolžnost, da moram zdaj poskrbeti za njo, da bo ona v tem stanju, kakršna mi je, še bolj varna, ker ona je zdaj spustila svoje ščite, povezala se je v svojo notranjost in ob sebi seveda zdaj ima lahko nekega moškega, ki bo poskrbel, da se jo nič ne bo dotaknilo, da ne bo nič od zunaj prišlo do nje, da bi pač ponudili ta varen prostor. Vsekakor je to dobro, da se ženska začne povezovati sama sabo in da dela na sebi in to marsikatera ženska zdaj počne in oziroma vedno več jih je, ki to počnejo. Vendar se mi zdi, da preveč tega vseeno na tem, bom rekel, zavestnem nivoju, premalo pa tega res na spremembi podzavestne strukture, ker s tem lahko najbolj vplivamo na svojega partnerja. Je pa res, da ko bo ženska se začela celostno spreminjati v svoji ženstvenosti, se pravi, da bo res začela postajati bolj intuitivna, bolj mehka, bolj sočutna, bolj ljubeča, bolj nežna, bolj topla, da bo na drugi strani to vplivalo zaradi zakona o ravnovesju, bo vplivalo to na njenega moškega, da bo zaradi tega začel pa on prevzemati več odgovornosti, prisotnosti, zavedanja, ali pa bo povzročil to, da se bo tak moški od te ženske odmaknil, da ne bo mogel zdržati tega, okolikor seveda sam ni pripravljen nič glede tega storiti. Zanimivo. Zdaj imam v bistvu eno vprašanje od ene od poslušalk v glavi.
kaj lahko ženske potem naredijo, da privabijo moškega, ki si ga želijo? Namreč v današnjem času ima zelo veliko žensk težave sploh s tem magnetizmom. Uh-huh. Se pravi, da naredijo prostor za moškega. Uh-huh. Ja, zelo dobro vprašanje. Do neke mere bi se navezal na vprašanje glede tega, kako danes živimo v tem principu uh-huh. moškega, mislim, v moškem ekonomskem principu, kjer tudi ženske delujejo preveč na moški način in skušajo preveč izsiliti, namesto da bi vabile. Ženska je tista, ki povabi k sebi. Zdaj pa kako ona povabi? Ima dva načina. Lahko povabi s tem, da si nalakira nohte, da si da gor super make-up, da si uredi pričesko, da se obleče zelo privlačno, zelo lepo. In na ta način seveda bo zbudila veliko zanimanja v nasprotnem spolu. Vendar, če je to samo površinsko, bo tudi zbudila zanimanje v tistih moških, ki so zelo površinski. Na drugi strani je pa potem ženska, ki je pripravljena pa recimo resnično to svojo esenco ženskosti deliti preko svojega telesa z svetom in seveda tudi z ostalimi, ki na tem svetu smo, bo pa lahko privlačila moškega, ki bo sposoben sploh dojeti in zavohati to njeno esenco in glede tega nekaj narediti. Se pravi, bolj ko se ženska recimo odpira v svojem telesu, bolj ko se odpira v svojem čutenju, v zaznavanju, da se ona zaveda, kdo ona je, da je ona zadovoljna s sabo, da je ponosna na to, da je takšna, da se občuduje, da se zna poboža, da zna uživati v svojih lastnih dotikih, da ne rabi potrebe, da nima potrebe potem, da bi jo komplimenti, občudovanje in drugih moških ali pa drugih ljudi polnilo, ampak ona v sebi zna začutiti to svojo lastno moč, ve, kdo ona je, ve, kaj ona lahko svetu ponudi. Bolj ko je odprta v tem deljenju svojega, bom rekel, srca, svoje topline, svoje mehkobe, bolj na drugi strani privlačna moškega, ki bo bolj odprt v svoji zavesti. Uh-huh. Se pravi, bolj bo znal to prepoznavati. Težava je sicer samo v tem, da bo taka ženska privlačila tudi ogromno tistih moških, ki bodo videli še vseeno samo to njeno, bom rekel, fizično zunanje izgled in ne bodo niti vedeli, kaj narediti s to njeno notranjostjo. Vendar, če tega ženska ne naredi, potem tudi tisti eden mogoče, ki bi lahko pa to opazil in se je na ta način približal, ne bo tega dojel. Ker ženska, ki je, po mojem mnenju, ki skriva v sebi noter to in ki ne deli tega, kar v njenem srcu je, tega hrepenenja, ga bom probal z besedami opisati, tega vzem si me, prosim, hočem te, želim se biti tvoja, rabim te, fak, pogrešam te, prosim, vstopi vame, hočem biti popolnoma tvoja, prilasti si me, vzemi si me. Če ne bo tega izrazila skozi svoje srce, ne bo mogla dobiti na drugi strani moškega, ki bo to videl in to resnično skušal narediti. Pri tem pa seveda tvega, kot sem enkrat že zapisal, mora biti vedno tem stavkom, pa tem besedam, ki sem jih pravkar povedal, dodan še na koncu stavek v smislu, če si upaš. Če si upaš. Mm-hmm. Ker če boš zlorabil to, kar ti dajem, če boš to izkoristil, mm-hmm. potem ti mu fakin otrgla jajce, jasno. s tako energijo, ženska, ki res izžareva iz sebe tisto, vem, kdo sem, zadovoljna sem s tem, všeč sem si, krasna sem, vem, kaj lahko ponudim svetu in želim si to dati, do take ženske, marsikateri moški sploh ne bo upal pridati, ker se ne bo čutil ali pa ne bo vedel niti kaj reči, ker ga bo lahko samo njena prisotna, samo njen pogled, njena prijaznost, ga bo lahko postila čist brez besed. Ker moški so navajeni, da ženske padajo na neke njihove fore, da padajo na bo rekel, duhovitost, ali da padajo na uspeh, ali da padajo na izgled. In ker taka ženska je pokazala, da nima interesa za vse te stvari, da je važno nekaj drugega, se ta pravi moški takrat lahko loči od tistega neko nezavednega moškega. Tako da predvsem se odpirati v sebi noter, začeti čutiti, delati ženske duhovne prakse. Jaz recimo učim doskrat ženske, kako to narediti. Ena vaja bila recimo lahko, da lahko jim. Ja, prosim. Ena vaja bila recimo, da se skuša ženska zavedati, ko hodi recimo zdaj, ko je jesen, ko je veter še topu zdaj te dni, ko piha, ko hodiš po mestu, po cesti,
da se zavedaš tega, kako ti veter mrši lase, da čutiš jesen na svojem telesu, da vohaš listje, da slišiš šumenje okrog tebe, da se probaš zavedati, recimo, kako se sonce, sončni žarki, dežne kaple, veter igra s tvojim telesom, s tvojo kožo, s tvojimi lasmi, s tvojimi ustnicami in da skušaš temu se še bolj odpreti. Da res probaš, skušaš hoditi po cesti, kot da bi vsak tvoj korak poljubljal zemljo in se zavedal te lahkotnosti v sebi noter. In taka ženska bo hodila drugače, bo oddajala čist drugačno esenco, kot pa ženske, ki jih vidim danes, ki so usmerjene v svoj cilj, hodijo naprej, ne jebejo, ne gleda ne levo, ne desno, niti se ne zaveda tega, ama trebuh zategnen, ama se pravi, trebušno prepolno, čist potisneno gor, ne zaveda se tega, da imajo recimo čeljust zategneno, ne zaveda se tega, da še vedno razmišljajo o kaj se ni zgodilo, o bivšem partnerju, kakšen kreten je ta, ono tretje. In bi pomagal v bistvu, da se preda temu občutenju tega, kar je. In ko žensko vidiš, ko hodi zadovoljna v trenutku in uživa v tem, kar je v svoji postavi, v svojem na sprehodu, v čutenju, v vetru, v soncu. Takšna ženska je lahko v tem res tako, to je nekaj, zaradi česar se splača živeti za nas moške. Pa ne v smislu poželenja, da bi rekel, fak, hočem to žensko zdaj, ampak pravno, ko gledaš, rečeš, wow, pogled to. To je nekaj, kar je naredi smisel celega življenja, ker za naš moške, če ne bilo žensk, bi še misli, da je tako po besedah mojega prijatelja in ga starejš, bi ja rekel, še mi bi še zdaj sedel v jamah in glodal kosti. Veš, ni ničesar, da te vam požena, ne? In veste tiste, ki nas lahko privlačite, ki nas odprete. Kaj pa bi rekel, mogoče ženskam, ki si tega res zelo, zelo želijo, a ne, se pravi nekega partnerskega odnosa in kar nekako ne gre oziroma kar nikoga ne najdejo ali pa nekoga najdejo, pa ta moški nekaj čas ostaja, potem pa odide, a ne, se pravi te, te težave, s katerimi se ženske srečujejo veliko v današnjem času. Najprej slaba novica, da bo potem dobra novica, je prav? Ok, prav. veliko žensk, ki... ženske imajo v sebi ogromno hrpenenja in si želijo, bolj si želijo partnerske veze kot moški. Bolj si želijo imeti v sebi nekega ljubečega partnerja, več jim pomeni, mogoče se katera ne bo z mano strinjala, ampak vsaka ne pogleda v svoje srce. A je rajš uspešna v svoji karieri, in ji gre tam super dobro in ima vse, kar hoče, ali raje začere, ko prije domov, ima doma nekoga. Družino moškega, ki jo je pogrešal, ki je vesel, da jo vidi, ki jo stisne začer k sebi, ki jo stisne v žličko, ki si jo vzame, ki se ljubi z njo. Torej, če bi lahko izbirala samo med dvema opcijama, a imaš raje to ali to, grem staviti, da bi velika večina žensk v srcu noter pogledala, bi rekla, rajši ne izpolnjujem svojega poslanstva v karieri ali pa kakorkoli, ampak imam v sebi nekoga, ki bo ob meni. In to žensko hrepenenje je tako močno in ženske so zato veliko pripravljene narediti. Vendar pa je žal izredno malo moških, ali pa jih še ni toliko, ki bi vse te ženske srečali in zadovoljili, zato ker je veliko moških še vedno v zelo v egovskem načinu delovanja, zelo so še nek na star način delujejo in se ne dopuščajo sploh, da bi se spremembe lahko dogajale, da bi oni postali drugačni, ker tako je, oni so s tem zadovoljni, oni drugega ne potrebujejo in to je to. Tako da bo veliko žensk žal, po mojem mnenju, ostali brez takšnih moških, ki si jih želijo. Zato je tukaj konkurenca zelo, zelo velika. Druga stvar je pa, da je to močno hrepenenje, ki ga ženska ima, lahko doskrat, kot močna želja, recimo, ko si nekaj res ful močno želiš. Preveč pozornosti posvečaš tej stvari in ustvarjaš preveč nekega akcijskega potencijala, nekaj preveč odvečne energije in zaradi zakona ravnovesja zopet se mora zgoditi, da se bo nič od naštetega željenega se ne bo zgodilo in se bo stvari zopet vrnile v neko ravnovesje. In zato je treba spustiti to željo v smislu
zaupam. Tako kot si tudi prej rekla, si rekla, ko se nekaj res želim, dam namero, spustim v vesolje in potem pozabiš na to, dovoliš se in ti še vedno živiš. Ker če bi vprašal zdaj recimo žensko, če ta trenutek veš, da ne boš nikoli srečala moškega, ki si ga želiš, kako bi še vseeno nadaljevala svoje življenje? A bi še vseeno, a bi bila potem zagranjena cel life, zaradi tega, ker pač ne boš dobila tega, kar si želiš, a bi še vseeno začela deliti svoj dar, deliti svoj sijaj, svojo luč, svojo ljubezen z ljudmi, s svetom, ali boš se zaprla in boš ostala v glavi in boš jezna na cel svet. Pomembno je torej vedeti, da kljub temu, da nimaš nobenega zagotovila, da bo recimo prišel takšen moški v tvoje življenje, že se naučiti živeti polno, izpolneno, radostno, začeti zadovoljevati svoje potrebe in v znotraj sebe, ne v tej želji, ampak v tem zaupanju, hrepeneti, hodati po ulici in si govoriti recimo, vzem si me, hočem te, tvoja sem, prosim te, vzem si me. S tem, da daješ vedeti v bistvu, da te bo nekdo, ki bo res prepoznal to v tebi noter, da bo to videl in da bo potem morda pristopil do tebe. Zelo zanimivo. Super, hvala. Imam še vprašanja. Sam še dodam. Ja. Te stvari, te želje, te hrepenenja se velikrat dogajajo tudi potem na ženska tudi lahko reče, ok, bom spustila, ampak noter si še vseeno ful želi. In lahko tudi recimo, ko pristopi nek moški do nje, lahko ta moški, kater je ta želja preveč prisotna, premočna, lahko v njem sproži, da se bo ta moški odmaknil te ženske, ker bo začutil, da ga ona potrebuje, ne pa, da si ga želi. In takoj, ko bo moški začutil, jaz te potrebujem, a veš tisto, kot mu sporoča, hočem te, povabi me, zdaj, hočem biti, čakam, samo čakam, lahko moški ga celo odvrne. To zdaj ne pomeni, da se dela hard to get, da zdaj začne z njim manipulirati, ampak da dejansko mu pokaže s celim svojim bitjem, ja, želim si te, cool mi je, vendar tudi, če bom ostala sama brez tebe, bom zadovoljna s tem. In na ta način se mi zdi, da bo razbremenila zunanjost, okolico svojega moškega tega pritiska. Samo primer ne povem, pač ena stranka moja mi je govorila, da hodi na dejte in da se vsakič po prvem dejtu drugi dejt ne zgodi več. Ne? In ko sem jo vprašal, mi bolj podrobno razloži, kaj se na dejtih pogovarjata in tako naprej, mi je potem zelo jasno in glasno povedala, da pač govori vedno tudi, ja, kaj si želi in družina in da si želi otroke in tako in tretje. In kad ti na prvem dejtu to nekomu govoriš, sploh moškemu, ki si te šele recimo želi spoznati, in mogoče, ja, bi si želel imeti družino, vendar še ni pripravljeno tem govoriti, vsaj dokler ne začuti to neko ljubezen do tebe, s takim načinom, kar je pa resnica, je moškega ona odbila, da se drug dejt sploh ni zgodil, ker je on že čutil pritisk, da bo ona že čez pol leta hotla poročiti se, imeti otroka, dva psa, ali dva otroka, psa, kakorkoli, in da bo oduzeta ta svoboda. Tako da je zelo pomembno tudi v bistvu, kako ti te svoje želje znotraj naslavljaš, kako jih deliš z drugim in pa predvsem tiste tvoje nezavedne želje, ki so, se pravi, čim bolj pridati do njih, v stik z njimi in se zavedati v bistvu, a je tisto, rabim ga, tiktaka mi ura, zdaj ga moram dobiti in potem takoj ta prvega, ga priješ, ga zagrabiš in da izpolni tisto, za kar si ti prišla na ta svet, se pravi, da daš ti kot mama, potem ženska mama, rojstvo oziroma življenje nekemu novemu bitju in da je potem moški bil samo recimo kot nek slučaj, ki je prišel, da ti je dal tisto, kar je tebe zapomnilo. Ker velik žensk se potem skozi porod, skozi rojstvo otroka bolj posveti svojemu otroku in pozabi na svojega partnerja, kar je do neke mere seveda normalno, ker mora skrbeti za otroka, ampak veliko žensk tudi svojo ljubezen, ki jo od moškega ne dobi, potem skuša dobiti skozi svojega otroka in smo že blizu čustvenega incesta potem. Bravo. V bistvu sem hotela to vprašanje postaviti, pa si ti že odgovoril, tako da super, ja. V bistvu me zanima tle še, če se vrnem nazaj, kaj hoče ženska, a ne? Se pravi, a smo res ženske v bistvu tako težke za razumeti? In ima vsaka neke drugačne želje, ali smo v bistvu v nečem si enake?
Ali je pa čisto tako tako vprašanje, splošno, stereotipno? Enake ste v tem, da vas je zelo težko razumeti vse, ali? Hecam se. Ja, mislim, dobro vprašanje imaš, mi je všeč. Moram kar biti pozor na to, kaj ti bom odgovoril, da ne bom koga zavajal ali pa vse tudi, kar govorim, pač seveda izhaja iz mojega lastnega učenja, iz mojih lastnih zgodb, pa ni nekaj to, kar je zdaj kot sveto, da temu morate slediti, to je pač nekaj, kar jaz poznavam, da za mene deluje, da deluje za ljudi, s katerimi sem delal, pač in za mojo partnerko. Zdaj, zahtevnost žensk je do neke mere super stvar. Zaradi tega, ker bolj, ko je ženska zahtevna, bolj, ko je močna, bolj, ko moškega zavestno ali nezavedno preizkuša. Če smo nič sem prej rekel, da moški rastemo skozi izzive in bolečino. In moški, ki se želi rasti in ki želi iz sebe narediti nekaj boljšega, bo ob taki ženski rastu, bo ob taki ženski, ne bo to videl kot težavo, ne bo to videl kot nek zadržek ali pa kot nekaj, kar mu preprečuje, da bi on bil to, kar bil, ampak bo videl to kot priložnost, da on skozi to lahko postane še boljši. Kajti vsakič, ko je moja ženska zahtevna do mene ali pa ko me na nek nezaveden način preverja, recimo, aha, pa si takrat, zakaj pa si to pogledal, zakaj pa na Instagramu pa to spremljaš, ali pa veš takrat, kad si govoril nekaj, smišljujem se zdaj nekaj stvari, ne, da takrat vidi, kako mi jaz reagiral na to. In če jaz popizdim, da če se jaz odzovem od potročje, če se jaz vzamem stvari preveč resno, preveč osebno, takrat sem padel na testu in takrat mi ona za tisti čas ne more več zaupati, pa še za nekaj časa naprej. In skozi to zahtevnost, ki jo ženske imate ali pa jo izražate do moških, vi nezavedno samo skušate vedeti, lej, jaz ti bom dala otroka ali pa sem ti že dala otroka in če ti bom dala otroka, zame se bo življenje spremenilo popolnoma in želim vedeti, a boš takrat, ko bo drek preletel ventilator, ko bodo težave med nama, z otrokom, z najnimi starši, z življenjem, s službami, a boš takrat še vedno v meni, a boš pač stisnil rep med noge in pač pobegnil proč. Ne? In na ta način dostkrat ženske skušajo preverjati svoje moške, a so zaupanja vredni in a bodo ostali tam takrat tudi, ko bo ona taka, tudi, ko bo ona ga usmerjala, komu bo dala navodila, koga bo preverila, koga bo kritizirala, koga bo obsojala, koga bo žalila celo mogoče, koga bo poniževala, karkoli, čeprav seveda to vse ni sprejemljivo, ne? Ampak se zgodi takrat, da ko si v svojem stanju, kar leti ven iz tebe. Ne? In takrat je pomembno, da bo moški pač aznal vdihen to in ni do tebe in te objeti, da bo on razumel, aha, ona zdaj čuti pomankanje moje ljubezni ali pa ne čuti dovolj ljubezni od sveta in če vam rad, ti lahko jaz to dam. Ali pa bo moral razločiti, to pa najteže za nas moške, da vemo v bistvu kdaj pa reči, zdaj pa dovolj, zdaj pa tega mi ne več početi, tako se pa z mojo ne boš pogovarjala na tak način. Kaj ti to pa zame ni spremljivo, tako se pogovarja s svojim psom, če se hočeš, tako se pogovarja ne mogoče s svojimi starši, s komorko drugim, s svojimi prijatelji, jaz ti tega ne dovolim. In koliko boš nadaljevala takšen način pogovora z mano, tudi slučajno ne mislim s tabo pogovarjati, razumeš, in da ne ti bo jasno, da tega ne dovoljujem, ker se spoštujem in dokler ne boš ti spoštljivo se do mene obnašala, potem ti jaz ne moram vrniti tega spoštovanja. To je treba pač ločiti in če bo ženska vedla, da je res, bo utihala. In bo začela na drugačen način. Vendar to mora res, mislim, tudi tenka meja med tem, da se moški tega zaveda, kdaj ona je v stiski in kdaj potrebuje tvoja podpora, tudi če se pritožuje, kdaj pa je ona, bom rekel, biči, ko je nezadovoljna s sabo, ko je nezadovoljna s svojim lifeom in potem hoče vse težave, v bistvu prenesnate, da si ti tak za vse kriv, ne, ker ona ima stvari, ki jih ne zna rešiti. Takrat je pa treba postaviti jasne, zdrave meje, odločne meje, kjer ne dovoliš, da ne toleriraš njenih čustvenih spadov, ne dopustiš nekega čustvenega izsiljevanja ali pa nekega smiljenja samem v sebi in takrat pač odločno in ostro nastopiš. In takrat je dejansko lahko pomagaš in daš neko strukturo, ki jo lahko zopet usmeri to njeno rekico, da teče, ker se razlije vsake tog časa. Ja, verjetno res, ja. A se moški drugač o tem
tako na splošno pogovarjate, tako ko se recimo zdaj mi dva tukaj, dobro, mogoče ti si taka svetla izjema, ampak na splošno, kaj bi rekel, a se moški sploh pogovarjajo o svojih odnosih z ženskami, ali pa tudi recimo tudi o takih intimnih stvarih, o seksu, o vseh teh podrobnostih, ki si jih drugače pripovedujemo ženske med sabo? Moj občutek je, da ne. Moj občutek je, da ne, in tudi včasih, kadar slišim od kakšnih mojih prijateljev, ki imajo seveda svoje prijatelje tudi, slišim, da ni tega toliko. No. En prijatelj mi je zelo... Jaz imam dva zelo dobra prijatelja. No. Dva zelo, zelo dobra prijatelja. Imam še enega, ker pač ni toliko časa, niso prijatelja, ampak je tudi moj dober prijatelj. Ampak recimo bi rekel, da sem ja, s tremi fanti se res dobro štekam. In z njimi se lahko pogovarjam vse te stvari. Vendar, ko mi oni govorijo o svojih prijateljih, pa pravi, da se tega z njimi recimo ne more pogovarjati. Ne? Tako da jaz mislim, da moški jim manjka to, ker ko pa smo na delavnicah, ko smo na vikend odmikih, sploh ko gremo na pokljuko, četrtek, popoldne, zvečer, petek, sobota, nedelja, ne? Ko smo dejansko tri noči in tri dni skupaj, oziroma tri večere in tri dneve, cele dneve skupaj, se pa razvijajo take debate in moškim je v veliki meri že samo zaradi tega všeč, da se lahko pogovarjajo o stvarih, s katerimi, o katerih se ne morejo pogovarjati z nobenim drugim. In že to jim je v bistvu, da lahko delijo svoje strahove, da lahko delijo tisto, kar jih je najbolj sram v življenju, da se lahko pogovarjajo o spolnosti, da se lahko pogovarjajo o intimi, da se lahko pogovarjajo o svojih težavah, o stvarih, za katere jih skrbi. Že to njim pač da res, res ogromno, ker tega v svojem življenju nimajo. Tako da mislim, želim si, da bi bilo tega večno, da bi se moški tudi te stvari pogovarjali, seveda na drugačen način, kot se ve pogovarjate. Vendar vsejem, da bi bilo več govora o tem, ker bi videl moški, da imam jaz iste probleme kot on in on ima iste probleme kot jaz, sem z drugačne perspektive včasih. Super. Bi zdaj še za zaključek te povabila, da mogoče daš eno tako usmerito ali pa na svet, kako biti zavesten moški oziroma zavestna ženska oziroma kako stopiti na to pot, in v resnici tudi v partnerstvu potem delovati zavestno? Predvsem se mi zdi, da je potrebna ogromna mera komunikacije med dvema, ampak komunikacije s poslušanjem. Ne samo želja, da jaz povem, kar želim povedati, ampak želja, da poslušam in da slišim, kaj pove tudi druga oseba. Ne? Zato je potrebno znati bolj odgovarjati, kot pa reagirati. Razlika pa je ta čas vmesna med odgovorom in reakcijo. Se pravi, tam noter se zgodi ta modrost, kjer ti lahko vidiš, začutiš, slišiš, kaj ti nekdo sporoča, brez da bi ti takoj pripravljal odgovor, kaj boš ti povedal, ali pa delil sebe, ampak da slišiš, kaj oseba deli in da vzameš to obzir, v sebi predelaš in najdeš najbolj možen odgovor. Včasih je to samo vprašanje nadaljno, ki odpre neke nadaljne stvari, včasih je to pač na svet, včasih je to pač samo tišina. Tako da si želim več komunikacije, predvsem strani moških in pa tudi predvsem strani žensk, da slišijo svoje moške in da jih večkrat vprašajo v smislu kako si? Kako gre pa tebi? A ti gre dobro v življenju? Čudim, da se napet zadnje čase. Da prid malo sem, da te malo stisnem, da te malo zmasiram. In se prižameš k njemu, se stisneš vsa dišeča začer, mogoče s kopalnim plaščkom, pod katerim ni ničesar in mu daš to dobro vedeti. In mu ponudiš to, kar moški od nekaj hrepenimo. Ne? Ampak ne samo telo, hrepenimo potem v tej esenci ženske. Ne? In na takšen način se ti moški potem lahko večkrat odpre, večkrat lahko postane bolj prisoten in je bolj pripravljen deliti svoje globije občutke, tudi takrat, kadar mogoče, če ni tega navajen ali pa če ga je tega strah. Tako da si želim ful več sodelovanja v tem smislu, da bi znali drug drugega poslušati in slišati, da bi znali ustvarjati prostor, kadar začutimo, da je nekomu težko ali pa da ima takšne drugačne izzive v življenju. Predvsem pa se mi zdi, da bi bilo potrebno, da pač moški delamo na tej moških duhovnih praksah, v smislu, da povečujemo stopno svojega zavedanja, svoje prisotnosti, kar lahko delamo z kontemplacijo, razmišljanjem,
fokusom, koncentracijo, iskanjem svojega smisla, meditacijo in pa ženske duhovne prakse, kjer bi se bolj povezovali s svojim telesom, ker se mi zdi, da so ženske danes pa preveč ujete v glavah in to tudi nakazuje na to vedno več izčrpanosti pa izgorelosti na strani žensk. Da bi se vedno bolj povezovali, se pravi, da bi vedno bolj v stiku s svojim telesom, da si na njem začeli dajo, na njem zatemnijo svetlobo, si prižgejo lučke, si dajo nek sezualen komad, recimo, da se prepustijo temu ritmu in da res uživajo v svojem telesu in občutijo tega, kar čutijo, kar okušajo, kar njihovo celo telo zaznava. In če bi ženske bile bolj v telesu in če bi moški bolj, bolj prisotni, bolj zavestni, bolj v svoji zavesti, mislim, da bi se tukaj lahko ta prepad, ki je zdaj med moškim in ženskim svetom, bistveno zmanjšal in da moški in ženske ne bi več tako tekmovali, ampak da bi začeli med sabo sodelovati. In ženska deliti svoj dar z moškim in moški deliti svoj dar z žensko in potem kar imaš pa ti odnos od dva, ki dajeta, imaš pa tudi odnos od dva, ki dobivata in je nekak krog potem sklenjen. Super, čudovita. Meni je najbolj ostalo to, da mogoče za samske ženske, se pravi, če ti nekdo pove, da ne boš dobila takšnega partnerja, kot si ga želiš, kaj bi naredila s svojim življenjem. Zaradi tega, ker se mi zdi, da včasih v tem iskanju partnerja pozabimo dejansko živeti in si dajati različne izkušnje in v resnici uživati v življenju in skozi nekaj pričakujemo in to ni smisel življenja. Ne? In je tako... V življenju je, če povem res, za vse te ženske, če bi jih zdaj naslovila, tudi vem, ker mi pišejo, pridejo k meni na posvete, verjamem, da ni lahko, ker v svetu ta trenutek še ni zaenkrat toliko zavestnih moških, da bi prepoznal, kdo ve res ste, ampak morda tudi ne prepoznajo tega, kdo ve ste, ker ve ne prepoznate, kdo res ste. Ker še vseeno se bojite tudi svoje lastne moči, ker se bojite tudi te svoje lastne energije in ker še vedno skušate ali pa skušajo delovati na preveč tak moški način, ki je pa za moške žal neprivlačen. Res izredno, izredno neprivlačen. Pa ni nič narobe. Poznam ogromno ženske, so krasne, čudovite, imajo vse, lepe, ampak nimajo v sebi moškega, zaradi tega, ker so samo zadostne. Samo zadostne v smislu, da pač vse lahko sama naredi, niti ne dovoli, da bi, ne vem, pač kovček kdo odnesel, da bi vrata kdo odprl, ker ona to zna vse sama. To je pač ekstremni feminizem že povzročil. Tako da se mi zdi, da bi bilo zelo primerno, da ženska, ki hrepeni po moškem, da se tega zave v sebi noter, da vseeno začne izpolnjevati, zapolnjevati svoje življenje s stvarmi, ki jo veselijo, ampak da ne pozabi na to hrepenenje, ki ga v sebi noter ima in da to hrepenenje vedno znova si dovoli, da daje to svet, z njim hoditi po svetu in sporočati svetu, pač vzem me, hočem te, tvoja sem. Da tudi, ko se ženska recimo samo zadovoljuje doma, da se proba odpreti temu principu, reči, pridi, prosim te, vzemi me, tvoja sem in se mu odpre. Ampak ne samo na ta način, kot ženske danes dosegajo orgazme in se samo zadovoljujejo, ker je doskrat samo z nekimi pripomočki ali pa z čegetavčkom, ampak da gre v tisto globino, da se odpre, da diha, da odpre oči, da se sprosti, da sprosti svoje telo in da proba sprejeti to najvišjo obliko neko moškega principu, si pa lahko tudi Boga, če želi v sebe, tvoja samozem si me prosim, te hočem, te res te hočem in da s tem zavedanjem, s to esenco hodi po svetu in sem pripričan, da bo seveda bo nabrala ogromno pogledov moških, ki ne bodo všeč, ampak bo tudi našla tistega enega ali pa dva mogoče, ki bosta videla in bosta rekla, fak, to je ženska, ki si jo želim. Ker če bi v tem trenutku zdala, da se vsaka ženska vpraša, v tem trenutku tako kot si zdaj, tako kot sediš, tako kot dihaš, tako kot gledaš, tako kot se zavedaš svojih misli, a si vjeta v problemih, v projektih, v skrbeh. Če v tem trenutku nekdo posname fotografijo tebe in jo pokaže moškemu, kaj si ga ti želiš, in če ta moški ne reče, fuck, to je boginja, kaj si jo želim, potem takšnega moškega ne dobiš. Mm-hmm. Až tako, ker vsaka lahko zdaj le pogleda svoje stanje telesa, a je tvoj dih sproščen, a se zavedaš svoje maternice, a lahko vdihneš globoko v svojo vagino, se zavedaš te polnosti življenja,
se zavedaš stika telesa s podlago, na kateri si? A se zavedaš te esence življenja, ki je vrko tebe? A čutiš, a vohaš, a izkušaš? In če to začneš početi, potem si v telesu. In moški imajo radi ženske, ki so v telesu. Super. Hvala, hvala Urban. Hvala ti za vse, v bistvu, te besede in za vso to iskrenost. In ti želimo vso srečo. In naj v bistvu čim več ljudi sliši te besede, ker mislim, da jih rabimo slišati in ozavestiti. In jaz verjam, da gre svet na boljš, tako da če bo še več taki kot ti, a ne, da bo potem tudi ta svet potem na neki točki super. Hvala tebi tudi za povabilo, hvala, da širiš to in da mi daješ to možnost, da to delim, ker sam vidim, da je to še kako potrebno. In delam tudi vse, kar je v moji moči, da bi še več moških popeli v neko pot, ki sicer je pot bojevnika, je včasih zelo težka, ampak je vredno stopiti na tako pot in ne bom uporabil besede, da se splača, ampak sadovi so potem in je nekaj, kar je res vredno, tako da. Hvala za tebi. Hvala. To je bila epizoda podcasta She Talks. Če želiš, lahko moj kanal podpreš s klikom na gumb subscribe. Sicer pa, imej se fajn!